Torej, gre za investicijo, ki je bila predvsem namenjena za to, da bomo uredili parkiranje v okolici zdravstvenega doma. Tle moramo zelo jasno povedati, da gre za nepremičnino Mestna občina Novo mesto. Mestna občina Novo mesto se je zdravstvenim domom dogovorila, da na tej nepremičnini se uredijo parkirišča v sklopu celovitega urejanja v tem kompleksu. Iz tega naslova ima mestna občina še eno obveznost, ki jo dogovarjamo, kako jo bomo zaprli že v zadnjih par mesecih. Mislim, da smo zdaj že tik pred tem, da bomo to dokončno uredili. Je pa bilo že v tej pogodbi zelo jasno določeno, da je na teh parkiriščih bo mestna občina izvajala sistem javnega parkiranja v naši občini. Torej, to je bila obvezna pogodba, ker smo mi lastniki tega zemljišča, na podlagi česar je bila tudi pridobljeno gradbeno dovoljenje. To je bilo v letu 2015, pred izvedbo investicij. Investicijo je vodil zdravstveni dom. Investicija je bila, sicer bo gospa direktorica morda povedala, kar obširna. Mislim, da je bila med okoli 600-700 tisoč, bila je še više načrtovana. Del teh sredstev je bil pa tudi za del, ki je bil namenjen javnemu parkiranju. Torej, ko bomo zaprli to našo obveznost, s tem tudi ugasne stavbna pravica in se pravi, gre za zemljišče za javnim parkiriščem Mestne občine Novo mesto. Mislim, da je bila pol po izvedbi, mi moramo še enkrat to sicer dokončno pogledati, ampak trenutno govorimo o 250 tisoč evrih. Občina ima to obveznost in pač mora to, to je investicija, začasna investitor, kaj je bil zdravstven dom, mi pa bomo to povrnili. To je, mesečno je tam med 5 in 7 tisoč evri. Torej, v mestni občini imamo kar nekaj prihodkov od parkirnih. Mi bomo zastavili gradno parkirne hiše, urejamo tri parkirišča v kratkem, uvedli bomo park and ride sistem, subvencioniramo mestni potniški promet v višini 600 tisoč letno in tako naprej. Torej, gre za letne prihodke okoli 80 tisoč evrov. Prejšnjega mandata je eno odprto vprašanje in to je že omenjena parkirnina, katere investitor oziroma parkirišče, katere investitor je bil zdravstveni dom Novo mesto. Mi smo se v preteklem letu pogosto pogovarjali, dogovarjali, kako to zadevo zapreti in kako pač rešiti vprašanje in iti naprej. Danes smo bili ponovno na sestanku z gospodom županom in mestno občino, kjer smo prišli bliže dogovoru. Kot je že omenil gospod župan, bomo na en tak sporazumen način to zadevo zaprli in povrnili tisto, kar je pač tudi navedeno v pogodbi, ki ste jo omenili. To bomo zdaj sicer s tem predlaganim dogovorom dorekli, pogledali in pa zadevo zaprli, verjetno res v roku, čim krajšem enega meseca. Sklep sveta zavoda nalaga vodstvo, da pač dogovori z mestno občino o pač zapori tega vprašanja oziroma o povrnitvi investicije, ki je zdravstven dom pač imel na tem parkirišču.